Jesen na Tamalem plac že leta velja za eno množičneje obiskanih prireditev v Kostanjeviški občini. In ob soncem obsijani minuli nedelji seveda ni bilo nič drugače. Številno občinstvo je pritegnilo že tradicionalno veslaško tekmovanje na Dolenjski lepotici, na katerega se je prijavilo 10 moških in 6 ženskih ekip. To pomeni, da našim občanom zelo veliko pomeni zmaga na veslanju. Vsako leto se prijavi več ekip, letos smo se tudi bolj organizirali in smo prav ponosni, da lahko izvajamo to tekmovanje. Ki je v finalnih dvobojih v obeh konkurencah postreglo z ogorčenimi boji vse do zadnjih metrov. Med nežnejšim spolom je slavila ekipa Otoka. Danes smo imeli mesarsko klanje. Otočanke se seveda nismo pustile predati in smo šle na zmago ali nič. Torej, pridemo, sodelujemo in zmagamo! Jej! Še nekoliko bolj tesen za prestižno zmago je bil dvoboj med moškimi finalisti. Mi smo veseli, ker smo kar po nekaj časa, se pravi, Kostanjevčani zmagali na dirki po Krki, pač in s tem pokazali, da je Krka naša tista svetinja, ne? Pestro dogajanje pa je prevevalo tudi tako imenovani Tamal plac na Kostanjeviškem otoku. Otroci so v poučnih jesenskih ustvarjalnih delavnicah vidno uživali. Mislim, da to je zelo pomembno, da otroci sodelujejo v takšnih stvari, da se naučijo spretnosti, ročni spretnosti. Obilico priložnosti so imeli obiskovalci tudi za okusno potešitev brbončic. Leto se je odzvalo kar 13 društev in vasi, ki so pripravili res bogato ponudbo, tako da smo zelo, zelo veseli, ker se lahko skoraj za vsakega nekaj najde. Vrhunec prijetnega druženja pa je vnovič bilo tradicionalno vlečenje vrvi med vaškimi sredinami s 5 moškimi in 3 ženskimi ekipami. Ja, boji so vročekrvni in boste tu zdaj kmalu videli tukaj, kako to napeto zgleda. Ob koronskem navijanju je tudi res bilo tako. Med moškimi ekipami je sicer zmaga prepričljivo romala v roke vodeniške ekipe. Vodenice! Vodenice! Med nežnejšim spolom pa so slavile in prehodni pokal osvojile članice športno-etnološkega društva ODA.